Petkova? Centrifuga. The international rules-based order has ceased to exist. Mednarodni red, ki temelji na pravicah, je prenehal obstajati. Ni ga več. Zato mnogi mislijo, da če to lahko počno Američani in Izraelci, zakaj drugi ne bi mogli. Putin in drugi se učijo iz tega. Iranci pravijo, če boste vi sovražili nas, bomo mi vas. Vlada zakon džungle. Tako je v ponedeljek ob gostovanju v Ljubljani razmišljal sloviti pakistansko-britanski politični aktivist, pisatelj, novinar, zgodovinar in javni intelektualec Tariq Ali. Izhodišče razmisleka pa je bil napad Irana s približno 170 brezpilotniki in 140 drugimi izstrelki, ki jih je sicer Izrael zavezniki pravočasno in uspešno prestregal. Iz Teherana so sporočili, da je bil napad sobote na nedeljo opozorilo, predvsem pa povračilo za izraelsko uničenje konzulata v Damasku 1. aprila. Torej, v znanosti v mednarodnih odnosih govorimo tudi o tem, da države v njihovih mednarodnih odnosih vodi tudi čast. Torej, Iran je predvsem reševal svojo čast, potem ko Izrael napadel celo vrsto iranskih ciljev oziroma iranskih zaveznikov. Primož Štrbenc, politolog, strokovnjak za mednarodne odnose in doktor sociologije religij, je razmišljal o časti. Ampak ali v svetu, v katerem vlada zakon džungle, kot pravi Ali, sploh lahko govorimo o časti? Izraelci so ob prestrezanju iranskih projektilov hkrati brez sramu napadali Gazo, v kateri so, po podatkih tamkajšnjega ministrstva za zdravje, od 7. oktobra ubili že skoraj 34 tisoč ljudi, od teh več kot 13 800 otrok in več kot 10 tisoč žensk, za katerimi je ostalo 19 tisoč otrok. Ta teden so zato Združeni narodi, ki so sicer ob vseh aktualnih krizah večino časti že davno izgubili, poudarili, da je vojna v Gazi tudi vojna proti ženskam. Novinarski kolega, izkušeni vojni dopisnik Boštjan Videmšek. V tej veliki globalni sobi ni več odraslih ljudi. Zgleda, da bi rekel, smo okroženi z radikalnim psihopatstvom. Ne? In nedolujočih, to je najbolj mil izraz v mednarodnih strukturah, ob siloviti multi, ne bipolarni motnji, ki se krepi v mednarodni skupnosti, je nemogoče pričakovati dobre ali pa manj slabe rešitve. Ne. Boštjan je med vrsticami omenil vse velike in male igralce, svetovne voditelje, ki v samo za odtenek normalnejšem svetu ne bi vodili niti četrtnih skupnosti. Vlada kriza vodenja oziroma vodenje kriz ob krizi pravih častnih voditeljev. Na koncu pa največjo ceno vedno plačajo nedolžni. Tako je Iran z napadom pravzaprav naredil veliko uslugo Benjaminu Netanjahuju in Izrael čez noč iz volka preoblekel v ovco, v žrtev. Gaza, v kateri se pobijanje palestincev ta čas nadaljuje, je izginila z naslovnic dnevnega tiska, v svet se je ta teden ukvarjal s sankcijami mednarodne skupnosti proti Iranu in povračilnimi ukrepi Izraela. Radijski kolega Matej Šurc je slikovito povzel trenutno dogajanje na Bližnjem vzhodu. No, nevarnost širitve konflikta na Bližnjem vzhodu je vedno bila in se bo najbrž tudi nadaljevala. Glede trenutne zaustritve je po moje najhujše nevarnost sicer minila, kajti povračilom za povračila naj bi bilo zadoščeno, tako na iranski kot na izraelski strani. Za povračilo povračila na predprejšnje povračilo pa ne vidim prave logike, ampak žal na teh območjih logika pogosto odpove. In prav v trenutku, ko ožemam dogodke tega tedna, je že jasno, da se je za povračilo, povračila za povračilo spet odločil Izrael, ki naj bi sprožil vojaško operacijo proti Iranu. Iranska tiskovna agencija poroča o sestrelitvi letalnikov nad Isfahanom južno od Teherana. Poročilo raketnih napadih v času snemanja tokratne centrifuge še ni bilo. O za vsaj nekatere logični potezi v reševanju izraelsko-palestinskega konflikta, priznanju Palestine, sta ta teden razpravljala tudi predsednika vlad Slovenije in Španije ob obisku Petra Sančeza v Ljubljani. Zagotovo smo enotni, da ne moramo tega križem gledati, kar se dogaja, in da moramo v prihodnjih tednih priti do naslednjih korakov. Več kot 20 nevladnih organizacij in sindikatov pa je pozvalo vlado Roberta Goloba, naj palestincem, ki imajo v Sloveniji sorodnike, omogoči varno evakuacijo iz Gaze.
Njihove pozive pred parlamentom so večkrat poskušali preglasiti podporniki inštituta 1. oktober in inicijative Glas ljudstva. Ajde, gremo. Prosim, pejte. Nobene izjave več. Živi naj si narod. Gotovo ste prepoznali še en prototip vrhunskega vodje. Vojna v Ukrajini. Ukrajinski predsednik Zelenski je podpisal predlog zakona o mobilizaciji. S tem je ta postal zakon. Vrhovna rada je predlog zakona, ki določa mobilizacijo moških od 25 do 60 let, sprejela prejšnji teden. Tudi Zelenski, tako kot Netanjahu, se zaveda, da bržčas lahko ostane na položaju le, dokler vojna traja. Konca pa seveda ni na vidiku. Putin bo ustrajal, čeprav je ta teden BBC poročal, da je potrjeno število ubitih ruskih vojakov v Ukrajini preseglo 50 tisoč. Donald Trump, še en častni voditelj, je ob začetku zgodovinskega prvega kazenskega procesa proti nekdanjemu predsedniku Združenih držav spet razpredal o napadu na Ameriko in političnem pregonu. V 34 točkah je obtožen ponarejanja poslovnih listin v zvezi s plačilom igralki za molko spolnem odnosu. Svetovne krize, ki jih kar mrgoli, so torej močno povezane s krizo pravih častnih voditeljev. Konec koncev se bosta za nov predsedniški mandat v Združenih državah očitno merila kandidata stara 78 in 81 let. Danes mi je slabo rata zjutraj, to ki zivo je. Socialni demokrati so na sobotnem kongresu, ki zaradi zapletov pri nekaterih glasovanjih pravzaprav še traja, dobili novega predsednika. Izmed treh kandidatov, ki so v kampanji obredli Slovenijo, je največ glasov prejel četrti, Matjaž Han, 10 več od Milana Brgleza. Končala vsaj začasno se je tudi volilna farsa pri naših sosedih. Hrvaška demokratska skupnost Andreja Plenkovića je prepričljivo relativna zmagovalka, socialdemokratska stranka poraženka, niso pa izključene še ene volitve, če se akrobatika sestavljanja nove vlade ne bo išla. Absurdno pa je, da bo hrvaški predsednik Milanović, ki so ga socialdemokrati želeli na mestu mandatarja, odločal o tem, komu bo podelil mandat za sestavo nove vlade. Mogoče kar samemu sebi. Da ne omenjam besednih dvobojev Plenković-Milanović, ki ne bi bili v čast niti danes že omenjenim četrtnim skupnostim. Pa seveda še opravičilo četrtnim skupnostim. Predstavljajte si, kakšno legitimnost in legalnost bo imel razpisani, potencialno razpisani referendum, ko bo do njega prišlo. Če bo zdajle postopek državnega zbora posiljen. In se zgovarjate na praznine. Nobenih praznin ni. Morda v kakšni glavi, kjer, pa kakšen prah, kjer suje dol. Ampak praznini nobenih poslovnikov. Niti v zakonu ne. Če do danes ni bilo to narobe, ne vem, zakaj bi kar naenkrat danes, ko je prišla svoboda, vse to bilo narobe. Ne gre za levo sredinsko politiko, gre za čisti fašizem in diktaturo. Tole pa so bile izjave otroškega vrtca v našem hramu demokracije o postopkovnih zapletih na začetku izredne seje o treh posvetovalnih referendumih. O evtanaziji, preferenčnem glasu in konoplji. Predvsem dodano vprašanje o uporabi konoplje za osebno rabo je iztirilo poslance opozicije. Janez Janša, vodja opozicije, je analitično ugotovil, da je v državnem zboru v sredo umrla pravna država. Očitno so ta redna srečanja med ljubljanskim županom in predsednikom vlade seveda pripeljala do tega, da je vse več posneman in to se je zdaj prvič zgodilo tudi v državnem zboru. Uporaba konoplje za osebno rabo je res prvorazredna politična tema, ampak glede na tempo, tudi če bi res bila, kmalo ne bo več. Tempo podnebnih sprememb namreč. V Dubaju je sredi tedna v enem dnevu padla več kot letna količina padavin, pri nas pa je, ob snegu do nižin, v torek padel absolutni temperaturni rekord. Kar za 26,2 stopinje Celzija je bilo čez noč hladneje v podčetrtku. Blaž Šter iz Agencije za okolje. Kaže, da bodo tudi prihodna leta oziroma prihodne sezone lahko podobno ekstremna,
Predvsem nas pa potem tudi poleti skrbijo suše, vročinske valovi, te ekstremne visoke temperature bodo večji problem, vseeno pa pomladi bodo še vedno prinašale ohladitve in tudi dovolj hladno zračno maso, da se temperatura lahko spusti pod ničlo. Raziskovalci v Nemčiji ocenjujejo, da bodo podnebne spremembe do leta 2050 svetovni bruto družbeni proizvod skrčile za najmanj 20%. Ta številka bo še večja, če države ne bodo dosegle ciljev glede zmanjšanja izpustov. Ampak medtem, ko se bo svet, tudi zaradi izjemnih voditeljev, sesul sam vase, prav ti voditelji raje odpirajo nove in nove fronte. Predvsem vojaške. O primerjavi sodobnega človeka, ki ga uničenje planeta čisto nič ne skrbi, in brezskrbnih dinozavrov, ki so se pred trkom meteorita oziroma asteroida pridno jedli in borili med sabo, pomenljivo hrvaški filozof Srečko Horvat. Pa bilo bi zanimljivo vidjeti, ali vjerojatno su i dinosauri međusobno se jeli i borili međusobno dok je taj meteor išao prema zemlji. Za konec pa samo še primer dobrega vodstva. Slovenske rokometašice so si v nedeljo priigrale zgodovinski nastop na olimpijskih igrah. Brez črnogorskega stratega, ki je z reprezentanco svoje domovine že osvojil olimpijsko srebro, Dragana Adžića, jim najverjetneje ne bi uspelo. In pravi vodja ve, da je vsaka podrobnost pomembna. Tudi petje slovenske himne, veliko bolj ubrano in iz čisto drugih vzgibov, kot so sprožili danes že slišani nastop vodje stranke Glas upokojencev. Mislim, inače jedan tekst koji je fenomenalan. U ludo vrijeme današnje, kad je sve nešto da se neko bori protiv nekoga. To je čudovito besedilo, sploh v današnjih norih časih, ko se vsi bojujejo drug proti drugemu. Tudi zato mi je všeč, morda je tudi to pripomoglo k naši enotnosti, motivaciji dekleti in moji pripadnosti njim. Obljubil sem si in vesel sem, da lahko to obljubo izpolnim. Dokler sem tu, bom pel Zdravljico. Vedno. Če Zdravljica biti dio, uvijek. Brez pretiranega upanja, da bi tudi v politiki, tako svetovni kot regionalni, imeli več podobnih Draganov, ki svoje interese podredijo interesom kolektiva, skupnosti, vas Nina Kačin, Aleš Smrekar samo še toplo pozdravljava.